V glavnem, gotov sem čist in če pridem jutri v cilj, ki bom prišel, bom rekel hvala Bogu. Dragi gledalci, poglejte, koga sem jaz srečal na Maršu mira. Znači, zalutali smo. Pa, niste zalutali, ali se malo prebrzi smo. profulali, da. Crkujem. Res crkujem. Hvala svima, hvala Slovencima koje najviše obožajem. To je najčišći, najljepši narod, najljepša zemlja na svijetu. Volim vas. Puno vam hvala. Molim. Nore bolečine vam povem, krčma prijema, čeprav jem magnezij. Samo ljudi zajebavajo. Mislim, na temle sem pa prav razočaran, res. Prav razočaran. Ajte, zaradi tega ne bom nikoli več šel. Tole. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Pa veste, kaj sem pogruntal? Da vsi Bosanci lažejo. Ga vprašaš, koliko je še tega hriba, prav še 5 minut, pol bo pa ravnina. Evo, teh 5 minut traja že 90 minut. Ljudje, jaz sem tole čist narobe se lotil, tako kot se ponavad, ne? Ali pa če bila kakšna kmetija, tudi na kozolcu še spim. Čist dober, me nič ne moti. Kako si lep, kuža. Kako si lep, kuža, a? Ja, daj mi taco. Ti bi se še igral z mano, a? Ja. Moj zlati Kužman, kako si ti čudovit, kako si ti čudovit, a? Ja. Poglejte ljudje, kaj sem tu jaz dobil, lejte, čevapčiči v kajmaku, pa krompir, lepinja, šopska solata, kozarc vode, kavica, odlična je, fantastičen ambient, lejte to. Lejte, pa to je čista zmaga, vam povem, lejte, to je noro. Lačen sem pa tukaj. Kako bo tole teknilo? To vam ne morem povedati, res ne. Pozdravljeni, dragi gledalci. Evo, da vam razložim, kje sem jaz, pa zakaj sem tukaj. Sem v kraju Sapna. To je v Bosni in Hercegovini, namreč jutri grem na Marš mira. To je 100 km hoje od tukaj enega kraja, Nezluk, par kilometrov gor naprej še je, pa do Srebrenice oziroma Potočarjev. ChatGPT mi je dal neprave podatke, on je rekel, da je najboljše, da grem v Tuzlo, da so pa iz Tuzle organizirani avtobusni prevozi sem v ta kraj. Ampak jaz sem pa zdaj enega od organizatorjev klical, pač tam neka številka je. In prav ne, to ne drži. In jaz sem zdaj pa rekel, grem jaz kar v ta kraj, seveda na Bookingu ni nobenih prenočišč, ampak sem rekel, bom šel kar malo od človeka do človeka vprašati, če je kakšen prenočišče, pa mogoče mi kdo sam ponudi prenočišče pri sebi domu, pa mu bom nekaj dal. Ali pa če bila kakšna kmetija, tudi na kozolcu še spim. Čist dober, me nič ne moti. Je pa problem, ker sem pozno prišel, je že 8 ura, ne? Tako da nimam veliko cajta, ne? Tako da zdaj grem kar naprej do unga Mezluka, pa bom tam probal kaj najdeti, da vidim. Ne vem, kako se bo rešilo, ampak nekako se bo. To je pustolovščina. Ljudje, jaz sem tole čist narobe se lotil, tako kot se ponavad, ne. Jaz vidim tle ljudje, jaz bi mogel šotor vzeti in tle ljudje v šotorih spija. Ampak jaz bom najdel en plec, boste videli, da ga bom najdel. Bom pa v avtu spal, če ne bo drugega.
Kašna vas tu nekje v hribu. Lejte, podatki pa tako slabi, tako da zdaj, ko boste moj video gledali, boste videli dobre podatke. Evo, dragi gledalci, lejte, Dubuplec, parking in sobo in vse. Lejte, tukaj sem najdel enega prijaznega gospoda. Šel sem v trgovino vprašati, ki mi je prej en drug svetoval, ne grem v trgovino vprašati, in je ena ženska enega poklicala, pa on je enega drugega. In lejte, jaz sem v teli hiški noter. Vam bom pol pokazal, kako imam lepo, in človek nikakor noče nič vzeti. Lejte, tle imam vhod, zdaj se grem pa mačkam sprehoditi, da malo vidim, pol vam pa še noter pokažem. Tole je džamija, škoda nisem pol ure prej prišel, da bi jaz malo to posnel, to vas. Sem zdaj šel, ampak upam, da me tema ne ujame, da boste videli, kako je to vse organizirano. To pred vsako bajto so šotori in tako naprej, res fantastično. Mislim, kakšno gostoljubje, ne moreš verjeti. Ljudje, poglejte, kakšno lepo stanovanje sem dobil. Glejte, to je neverjetno. Sem človeka vprašal, koliko hoče za to, nikakor nič ni hotel vzeti. Še fino, da je hladilnik, da mačkam si ohladil pijačo. Evo, lejte, spim pa tukaj. Lejte, ko gospodin. Ja, a imaš še kaj lepšega? Mislim, neverjetno, lejte. No, pa še WC kopalnica, dobro, mačkam po štengicah dol, ampak gledajte, top, mislim, jaz sem navdušen. Kaj se tu dobro razšilo, pa to ne moreš verjeti, mislim, kakšna prijaznost. Dobro jutro iz kraja Nezluk, spal sem odlično, zdaj pa malo zadeve raziskujem in sem prišel do enega zanimivega zaključka, ki ga nisem vedel. Te vsi ljudje, ki so, so s šotori in bojo te šotore povpreme vozili naprej in bojo tam šotorili. Jaz sem si pa to čisto drugače predstavljal. Tako da jaz imam kar velik problem, veste. Evo, dragi gledalci, začel sem ta svoj pohod. Zdaj sicer hodim po asfaltu, prej je bilo pa po takih makadamskih gozdnih poteh. In, glejte, prav super mi je tole hoditi. Malo manj kot 3 kilometre sem naredil, kar je 3% skupne poti, oziroma že 10% današnje, ker danes imamo 30 kilometrov. Vse je ful dober označeno, tako da prav uživam v hoji in hodim sam. Čeprav Bosanci, se veste, so prijazni, bi vsak malo debatiral, ne? Ampak zdaj mi pa še sam hoditi, no. Hodim sam, razmišljam, vreme ravno ta pravo. Tako da super, če mene vprašate. Znači, zalutali smo. Pa, niste zalutali, ali se malo prebrzi smo. profulali, da. Profulali ste malo. Vratite se, jer prva ruta ide od Ezuka do Lipe. Onda sutra ujutru se kreće od Lipja da gore na Mravince. Ide s ovim putem dole. Evo piše, ima i Srelca i sve. Puno vam hvala. Nema, znači. Da nemate problema, ja vam govorim, ko svojoj djeci ne mrzim nikoga. Hvala svakome ko je odvojio ovo vrijeme da se posvijeti našoj braći koja su poginule. Gdje sam ja izgubio i braću, i oca, i sestru na ovom putu. Ja sam 48 dana putovao s ove strane do slobodne teritorije.
Zato vam kažem, zbog vaše bezbjednosti, bolje u koloni, sigurniji ste, znači bilo šta se desi, evo i vidiš. On će vam prvi pomoći dok dođe hitna, dok dođu. Jer prošle godine momak ležao 2 sata povrijeđeni, nogi slomljeni. Niko ne zna da je on otišao. A isto tako otišao je, čim je akreditaciju zadužio, maku. Ovdje ustane u 4 sata iz kampa, on ode. Udrć je težak jer, znači, ali buljim, to vam je najteža divunca. Jedno je umor, drugo imaš udrć iz 5 etaža. Jedno je Kameničko brdo, drugo ima buljim 1, buljim 2, buljim 3, buljim 4. A ja, potoci oni. Ja, potoci. Znači, govorim vam da baš je sigurnost, a vi sad polako, niko vas ne goni, tempo laganicije, odmarajte. Što više tečnosti, hrana manja više, tečnost je bitna. Takole izgleda kamp, tle smo prvi dan. Celo smo malo zašli, kakor ste videli. Takole so šotori, tamle jih ima vojska. Na poti sem spoznal enega fanta pa eno punco z Bosne in smo pol malo skupaj hodili. Sta rekla mi, da pomagala najdeti prenočišče in sta mi ga, tako da ga imam tamle pri vojski v šotoru. Ful zanimivih ljudi srečal. So tudi malo povedali stvari. Verjeten bom jih še veliko. Drugače pa moram povedati, da tle zame skrbijo, kad bi bil njihov. Oziroma ne, kad bi bil njihov. Bolj zame skrbijo, kot da če bi bil njihov. In lejte, res fantastična izkušnja. Ni mi je žal, da sem šel. Ja, 22-23 km smo danes prehodili. Ne vem, kako da je bilo tako kratko. Ampak ne boste verjeli, sem čist crkven. Noge me bolijo. Se spomnite žul, ki sem ga imel, ki sem šel pot ob Soči. Se je že malo razbolel, pa tudi drugače, vse bolj kot nerazboleno. Tako da ne vem, kako bo jutri. Jutri nas čaka pa menda ogromno kilometrov, pa najhujše, čez en hrib se gre. Tako da majčkeno me je pa strah. Zdajle sem se stuširal v nekih vojaških tuših. Mi je en vojak rekel, ne se grem stuširati. Pa sem se šel, pa me pa en drug vojak ni pustil. Me en drug vojak ni pustil, pa sem šel po unga puj, pa je čez noro na njega. Ne, pa je rekel, da mu je odgor, da ima poveljstvo, da ne sme nobenega civila spustiti. In vojak je kar rekel, pa sej ta je bil z nami, je z nami šel, pa tu, ne. Tako da fantastično se poteka. Zdaj da gruntam, da bi pod eno senco se vsul. Mečken se spočul. Polje pa menda tamle nekje so Turki, je večerja. In tako bo dan minil, pol pa spat. Če vam čisto pravic povem, ne v tistih šotorih spat, je najbrž vroče, ko sto mater. Obstaja tudi možnost, da bom kar spal v zunaj. Bom videl. Nam nekje zapidel, bet tudi lije vse posod, tako da ne bo problema. Evo, dragi gledalci, da boste videli, kako je tle gostoljubje Bosancev. Kamor greš, te povabijo. Tole je Ramis. Kako to, da ste me pozvali tu kod vas? Pozdrav za tvoje pratioce. Hvala. Dobrodošli u Bosnu. Šta ste vi htjeli da kažete? Vi ste
Mi smo tako gostoljubivi ljudi, volimo ljuda, pogotovo Slovence, zato što je pola Bosne u Sloveniji. Otišli od nas u Sloveniju jer dobra zemlja. A svi da se vrate vamo, kažem, moji Bosanci. Ovo je dobra zemlja, da ne smiju zaboraviti svoju zemlju. Nek vole i Sloveniju i bivšu Jugoslaviju, komplet. Nema veze i Srbiju što je učinila zločin, mi smo jedinstveni ljudi koji ne mrzimo nikoga, volimo svakoga. Ne damo nase, svoje ne damo. Tuđe nećemo, ne treba nam. Super. Puno vam hvala na svemu. I u svaka doba Bujrum. Kod nas dobrodošli. A, to znači dobrodošli. Da. Super, hvala. Puno hvala. Evo, juhco so nam pripravili. Drugače pa tukaj tudi organizirano za jest. Imajo Turki neki golaž pa to. Bomo šli tudi tuno pogledati to, kde boste vse videli. Čas kar leti. Se malo dež pada. Jaz sem tale 10 minut čakal na vodo. Ima pa mečken problem z vodo. Drugač pa, kakor sem rekel, ful vsi prijazni. Tam, kakor ste prej videli video, se tam fino najo. Lahko bi šel pa tudi k Turkam na golaž, ker meni je ful dober, ampak zdaj sem set. Škoda, ker ga tale dež serje, tako da mečken pada, ampak vidim, da je veliko ljudi prišlo kasneje, kot zdaj prihajajo. Tako da jaz sem bil en prvih, ki je prišel. Med prvih 100 sigurno. Kakšen lep plet za šotor, poglejte to. Škoda, ker je dež, če ne bilo deže, bi jaz kar od zunaj spal. Drugače pa jutri bo ena stvar bo lažje, no. S tistim gospodom, ki me je tam počastil, povabil na kavico, pa ki sem pol tudi pri njih, mi bo pelal ruzak. Tako da bomo sam čisto osnovne stvari s sabo. Tako da jutri bo ruzak veliko lažji. Dež začel padati, gužva velika. Gremo v šotor. Mene so tam enega vojaškega dodelali. Upam, da to drži, kar smo se zmenili. Gužva še pa še, vidite. Ampak mi ni nič žal, da sem šel, ker odlična izkušnja, vam povem. Dobro jutro. Evo, takole pa zjutraj, ura je 5:30. Ljudje že na polno odhajajo. So sicer bile neke informacije, da prehiter ne smemo jeti, ampak drugi so pa rekli, da pa je tu sam neka fora, da pa kar moramo jeti. Tako da zdaj grem jaz hunmo, ki me včeraj na kavo povabil, pa pol tudi na večerja, če mi bo stvari pelal, da bom me nosil, če bom tu rešil vrhunsko. Evo, najdu te prijazne ljudi, ki sem včeraj bil pri njih, dal svoje stvari noter v kombi, tako da danes imam pol manj teže. Pol so me pa lejte še, jaz to nič ne vem, in so me še opremili za hrano. Vse, lejte, bom pokazal. Evo, lejte, dali so mi kruh, tuno, pa plastično žlico, ker jo nisem imel, ne. Zdaj bom tlele še malo pri njih posedel, pol pa počas gremo. Počutek je kar dober, tako da super, sem to lahko rečem. Evo, takole pa vojska podira šotore. To so v 3 minutah podarili. 3 minute nazaj je še vse bilo. Evo, tukaj sem jaz spal. Tudi ženske imajo vojski. In oni zdaj tudi pelejo na drugo lokacijo, tam, ki bomo jutri spali, in mi, ki pridemo, je že postavljeno. Dragi gledalci, tole je gospod Mehmet. Mehmet, kako ste vi bili ranjavani v ratu?
Pa to je bilo 12. aprila 1994. kada smo išli da uzmemo jedno brdo. Zatim imali smo problema s jednim tenkom koji nas je stalno tukao s jednog brda. Pokušali smo da mu priđemo, da ga uništimo. Ja sam uzeo osu koji sam došao na 100 metara od tenka, pucao sam u njega i pogodio sam taj tank. Zatim nisam znao da postoji tank T-84 koji je u roku 3-4 sekunde pucao na tu kuću i tada sam ja ranjen na tom dijelu ratišta. Od svega što se sjećam se samo da je kao vrele lopte koje je to udarila, više se ne sjećam. Probudio sam se u Tuzli u bolnici koji sam imao mnogo operacija da bi stao na svoje noge. Sad ste 70% invalid. Da. Aha. I rekli ste prije da nećete nikad više da verujete, rekli ste da bolje da prodaš kravu pa... Ja, to sam rekao. Rekao sam da svaki Bošnjak mora da ima naoružanje uz sebe samo radi svoje odbrane. Više se ne može se vjerovati zato što ne ide u dobrom smjeru. Znači, muslimani su ovdje, Bošnjaci su uvijek potlačen narod kojima se ne može vjerovati. Iako smo mi jedan divan narod, evo pozdravljaju me moji koji su divan narod, evo pogledajte kako su oni humanitarni. To je jedan humanitarni narod koji je najbolji narod u Evropi po svojoj humanosti. Kako gledate na ovaj marš mira? Što to vam znači? Marš mira mi znači sve, posebno kad vidim omladinu koja ide s nama da nam produže taj put naš, zbog toga što mi uskoro starije nećemo moći da idemo. Super, puno vam hvala i sve najbolje vam želim. Hvala svima, hvala Slovencima koje najviše obožajem. To je najčišći, najljepši narod, najljepša zemlja na svijetu. Volim vas. Puno vam hvala. Molim. Evo, takole vse posod v poti delijo hrano, nekje sadje, nekje kruh, nekje pašteto, sladice, vse živo imaš, tako da lačen pa žejen tukaj ne moreš biti. Prišli smo v kraj Kamenica, piše Dolina grobnic. Verjetno, da je tukaj veliko ljudi pokopani, ki so bili pobiti. V glavnem, jaz sem bil prepričan, da smo 10 km že naredili, sem pa na Stravo pogledal, jih je pa šele 5, tako da ne morem verjeti. Težka bo. Tukaj spet talajo stvari, čist kar ti srce poželi. Jaz sem vzel 2 breskve, vidim, da imajo pa tamle lubenico, bom pa še lubenico, ker obožujem lubenico, se veste. Smo spet prišli na en kraj, kjer je ful ljudi. Upam, da zdaj ne treba tleki čakati. Ker zjutraj smo mogli čakati, da smo lahko šli naprej, ker kao ob 7 se je lahko šlo. Da so oči zaprli cesto, ne, ampak hodijo ljudje naprej. Upam, da bo šlo, ker sem ogret in hočem sam hoditi. Prav sem imel ne gre naprej. Tamle, lejte, so zaprli pot, tako da je treba počakati. Ampak zdaj nam to napako naredil, ko sem jo prejšič naredil, da nisem šel med prvim, bom šel med prvim, ker tu je ful lažji pol hoditi. Enega v koloni sem srečal, samo da mi je, da imam svoj korak, ki je bila gužva, pa ni mogel, ne, tako da tudi jaz si tega želim. Če lahko hodiš sam, čisto točno tisti tempo, kar ti paše, to je najbolj vrhunsko. Tako da zdaj je tle bilo, saj sem malo posnel tiste kolone, ne, taki koloni težko hoditi. To je, če 2 km prehodiš, je glih tako, da bi jih 3, če bi sam hodil. 100%.
šta se to Bošnjacima Podrinja i diljem Bosne i Hercegovine desilo u protekloj agresiji na Bosnu i Hercegovinu. Spomenuo sam 14 masovnih grobnica gdje ste imali priliku da ih vidite i ovdje spomen obilježje 406 kamenčana koji su položili svoje živote što civilne žrtve, što branioci Kamenice. Ljudje, strava mi kaže, da smo 12 km prehodili. To se meni zdi popolnoma nemogoče, ker to je 3 kroge, 3 steze na Veliki Loki. V tem času bi jih tam čisto komu 6 prehodov. No, fora je pa tudi, da sem ljudje čisto gotov. Mene vse boli, žulj se mi je razbolil, podplati me bolijo. Čisto sem gotov. Po asfaltu smo dosti hodili in to je še hujš. In zdaj smo hodili 45 minut in so nas spet ustavili. Tamle je most in so nas ustavili. Ampak tamle so se eni znajdeli, so pa čez reko prišli in jaz bom tudi to naredil. Pa ne zdaj, da bom naprej šel, ampak bom tam počakal, da bojo druge spustili, da bom jaz med prvim šel. Zato, ker tam gor se pol menda začne ful hrib in je blat. In kasneje, ko greš, težje je gor hoditi, ki je bolj razrito, ne? Ker včeraj je dež padal. Tako da bom probal tole foro, sicer jo nisem jaz pogruntal, vidim, da drugi hodijo, bom pa še jaz, ne? Če bom jaz tole ljudi zdržal, sem pa res dober. Mislim, dober sem zato, ker sem tako slab, pa da bom to zdržal. Nore bolečine, vam povem, krč me prijema, čeprav jem magnezij, zjutraj, zvečer, zdaj seboj ga nimam, da ga bi še enkrat vmes vzel, ker sem dal ono, da mi drugi pelejo. V glavnem, gotov sem čist in če pridem jutri v cilj, ko bom prišel, bom rekel hvala Bogu. Pol pa še se moram dobiti prevoz do tega Nezluka in da se v svoj avto usedem, dobim eno prončišče in se vležem v pojstlo. Ker sem šotoru na tleh spal dobesedno, ne. Pelerino sem dal dol, pa v spalko sem šel, ne. Ampak nič ne jamram, dober je. Dober je. Evo, takole izgleda tale reka. Tukaj po kamnih je treba je čez. Veste, spomnil sem se, ker sem enkrat pol v reki Krupi. In če tle lepo padem, pa si zmočem čevlje, gotov sem. Še nogavic nimam rezervnih. Pa lahko sem enemu plačam, da me pele nekam. Tako da... Ampak gledajte, so tu drugi šli čez, pa so tamle v senci, lepo čakajo, pa pol bojete prvi vrsti. Tako da bom probal. Evo malo pauze. Tole gor so dohtore klicali, zgleda, da je z nekom nekaj narobe bilo. Meni to ne odgovarja, ker se ustavljamo, ker sem se glih ugril. Drugače pa komaj, gledajte, švicam. Ampak pravim, če so oni 95, so bili lačni žejni, še streljali so na njih, bom tudi jaz mene nekako, tako da sem pa orang zmatran. Je pa zanimivo, da žulj me najbolj moti, če hodim po ravnem. Ali gor ali pa dol je boljše. Zdaj meni, da bomo na najvišji točki. Vam povem, ker v transu že hodim. Tukaj sem gotov. Tamle ene kilometer nazaj so delili dateljne, suhe, sladke. Sem jih vzel celo pest. To me je mečkan rešilo, da še lahko hodim. Međutim, treba naglasiti da sva kolona ljudi koja je ostala iza nas bila je slabo naoružana. Kakor kaže, nisem jaz čicedinike zmatrane. So tu drugi malo počivajo, jaz sicer ne bom, ker pol je še hujš. Tamle, če bom dobil kakšno nektarino, si bom z veseljem prvoščil, pol pa sem gas naprej. Hvala. Dragi gledalci, poglejte, koga sem jaz srečal na maršu mira. Emirja Melkić, ne? Ja.
Zdani tiktoker, redni udeleženc, ne? Si že drugi zdaj, ne? Drugi že na maršu, ja. Bi povedal za Tomaža veliki respekt, veliki človek, prezentira Bosno boljš kakor marsikater, bi rekel, Bosanc, res pozna ful dobre kraje, veliki respekt za drug dan, da je zdržal to pot in samo spoštovanje, samo spoštovanje, naš dober ambasador. Hvala, da imaš tako lepo mnenje o meni, pa pejte ga na TikTok pogledati, od Emir Melkič to najde, pa na Instagramu tudi. Hvala Tomaž, hvala. Ljudje, tole sem čakal, nisem še kilometre pogledal, ogromno jih je. Evo, tole sledi tuširanje, zdaj moram pa najdeti svoj šotor. Crkjen ljudje, crkjen. Evo tuš. Tudi jaz bom šel tle. Poglejte, kako lepo sem najdel rešitev za stvari, ki sem jih opravil, da se posušijo. Čist dobro bo, pustim eno uro in bo suho. Evo, to lepa vrsta za doktorja. Treba kar postaviti, pa bomo videli. Za žulje. Dobro jutro. Takole izgleda v kampu zjutraj. Vstanemo zgodaj in se začnemo rihtati za naprej. To je neverjetno, koliko se po noči regeneriram. Zvečer nisem niti hoditi mogel, danes pa čisto normalno hodim. To je tu res neverjetno. Ob 7 ali ob pol 8 imamo odhod, imamo 35 km, tako da se bom kar nahodil. Le moram, zdaj sem mu dal Ramizu, to je tisti prijatelj, ki sem ga spoznal v prvi dan, sem mu dal prtljago, da mi jo pele. Sem pa pozabil noter flajštre, tako da moram zdaj od enega človeka flajšter dobiti, da ga dam na tisti žulj. Pa zanimivo, da me zdaj pa žulj čisto nič ne boli. Čisto nič. Evo, to so te vojaški šotori, to vojska postav. In lejte, jaz sem bil tukaj v temole, Zavidoviči. Te so me sprejeli. Evo, noter pa takole izgleda. Salam alejkum. Hvala. Oprane su. Meni van kahva ne popivena, tu pije kahvu, jebem. Loše, ne znam više da li je istina, da li nije. Zdaj je bilo pa 20 minut hudega hriba. Tajte, ženske pa imajo problem, vrsta ene 15 jih čaka tam od zadaj. Zdaj se pa spet spustimo, hvala Bogu. Opažam, da danes imajo doktori več dela, kot pretekle dni. Lejte, žulji so problem. Tako da, ja, upam, da ni tle pauza, sem tu, upam, da ni. Tukaj je bila spet pauza in ne razumem tele organizacije in mi gre počasi že malo na kurac. Tukaj so vse ustavili, zdaj so pa povedali, da je ful ozka pot, da gre samo po enega. Zakaj pa sploh pauza bila, zakaj niso ljudi pustili naprej in tudi takole si ves prešvican,
Pol se pa suši tu na tep, ne, na meze v šugor. Zdaj sem pa jaz tole gor sedel, zdaj se pa še zdaj se pa še pizdijo, da pa mi ne smemo v tole vrsto jeti, ker smo se kao urinjali, samo jaz sem bil že tle sedim pol ure, ne. Mislim, to, tu nas ustavljajo na vsake pol ure, glupost, tukšna, in je zli zaradi tega nam nikoli več šel. Vse super, to je pa katastrofa. Ne vem, kdo se je tu zmislil. Tisk, ki se je tu zmislil, ta še ni nikoli prehodil, ta maršmera, sem prepričan, ne. Ampak zdaj pa pameten, pa dela tako, ne. Zdaj jaz zastopam, da sem verjeten tudi gre kaj, da bo kje z dronom vrsto posnel, koliko ljudi, pa pa tret samo. Pa ne, pol takole čakaš, stojiš pol ure, pa sonce na te sije. Pol ure stati je glih tako težko, kakor pol ure hoditi. Po pol ure nekaj prehodiš. Res, to pa nisi zadovoljen. Približno pol ure smo hodili in spet ustavili. Da to kolono ustavijo, pol se ljudje rinejo, pol se celo malo skregajo. Jaz tu ne zastopam. Ne zastopam tega ustavljanja, samo ljudi zajebavajo. Mislim, na temle sem pa prav razočaran, res. Prav razočaran. Zaradi tega ne bom nikoli več šel tule. Čeprav vse drugo super bilo, tule pa nas ne zastopam. Že včeraj so pretiravali, danes pa sploh katastrofa. Kako ide? Super. Samo lagano. Dobro, da sem bil spredaj, ker ne predstavljam si, kdaj bo oni od zadaj šli. In oni bojo več ur čakali na soncu, dobro, malo na soncu, malo v senci, da bojo tle na vrsto prišli. Menda, da je okoli 6500 udeležencev, jaz sem sigurno med 500 ta prvem. Če pa nisem med 500, sem pa med 1000. In veste, ko je zdaj tu tam čakati, pa še tako je, prvi so ponovadi tisti, ki so malo hitrejši, pa tako je tudi tu hitrej šlo. Pa bo šlo sem še počasnejši. Tako da, mislim, dobro, če ne gre hitrejš, ne gre, tu razumem. Ampak ne razumem tu njihovem, te postanke delajo. Naredi postanek tik pred tem, ki je ozko grlo. Ne, to je glih tako, kot če bi bilo na avtocesti, ne vem, na avtocesti en pas zaprejo, pa bi rekel, bomo pa zdaj tle pauzo naredili, da se bo ful ljudi odzad nabralo, pa bomo pa začeli spuščati. Mislim, jaz tu ne razumem. Niti približno. Crkujem. Res crkujem. 1000 metrov je že bilo. Smo višincu naredili. In jaz nisem pripravljen za tole. Pa že prej 2 dni, pa žuli, pa... Ne vem, če sem to zdržal. Smo pa šele na polovici. Če smo, ni nujno, da smo. To je, ljudje, ubijalsko. Res ne vem, zakaj se tukaj mučim. Saj sem doskrat rekel, da človek se mora mučiti, da je to dober, pa tole pa kar malo prehudo. Ali se tudi vi kdaj tukaj mučite, kaj se jeste? Ali se morda še bolj? Mislim, bo kdo rekel, tu ni nič. Govorimo o mučenju. Za enega tu res ni nič, ampak zame pa tole mučenje vseh mučenj. Pa veste, kaj sem pogruntal?
da vsi Bosanci lažejo. Ga vprašaš, koliko je še tega hriba, prav še 5 minut, pol bo pa ravnina. Evo, teh 5 minut traja že 90 minut. Tako da noben ti po pravic ne pove. Vsak prav nujno, tak konc, čist bliz. Tako da... za znort. Ti pa mogoče trenutno malo motivacijo poveča. Tlele v pot sedim, gledam dol, pa ena punca gor prihaja. Vidim, da me gleda. Sem rekel, teli sem pa všeč. Ko pride do mene, popraša, če sem okej, in vidim, da je bolničarka. Tako da sem prehiter sklepal. Ne vem, če si lahko tole z videa predstavljate, koliko je tole strmo. Tu greš 20 metrov, pa moraš počivati. Pa pojma nimam, koliko je še tega. En je rekel, da še na polovici nismo. Groza. Zdaj smo prišli na vrh tega hriba. Jaz vam povem, da noben hrib se še ni tako vlekel. Jaz sem skozi občutek, da vidim vrh, pa ne. Tamle prej so nam z lubenico postregali, se mi več kot kilo pojo. Zdaj z jogurtom, pa z eno fanto si bom prvoščil. Tle pa je pa navaden jogurt mogoče. Bom pa navaden ga vzel. Evo, prispel v Srebrenico. Od unga vrha nisem nič snemal, ker ljudje, to je bila ena sama muka. 1400 ali še več višinskih metrov sem naredil. In čist gotov, in zdaj, ko sem šel dol, so me zelo bolele kolena, podplati, še 2 dodatna žula ste se mi naredili poleg tistega že prej. To je bilo eno samo mučenje, tako da tudi snemati nisem mogel. Tako da evo, zdaj smo pa dol, da malo posnamemo. Evo, tamle še malo neke motoriste je tudi slišati, pa vse tle pride res ogromno ljudi. Zdaj pa unga Ramiza, ki mi pomaga tule vse, sem ga klical, me čaka z mojo stvarmi tam na enem lokalčku. Upam, da mi bo zrihtal prevoz. Glejte, tamle pa z enmo nekaj narobe. Tako da upam, da dobim prevoz do Nezluka. Nezluk. Ker danes bi jaz rad prespal nekje v eni sobi, apartmaju, da se orang stuširam. Evo, tukaj pa pokopališče. Žalost, ljudje grejo k svojcem najbrž. Jaz če bomo tlele ful pokopanih, ubitih na tak način, bi sploh težko hodil najbrž, tako da ubogi ljudje, res ubogi, dajte. To je grozna zadeva. Sem bil 2 let nazaj tukaj, sem tudi en video posnel, tako da si ga lahko pogledate. Bom dal link v opis videa. Neč, zdaj lepo, da najdem Ramiza. Ramiz je najbrž, no. In da vidimo, kaj z mojim prevozom za Nezluk. Zdaj sem pa prav izgovoril. Ker težko. Da vidimo, kaj bo.
policaji, avtomobilu, vse kar češ, evo tlele, da so dve kafane in on je v eni. Ljudje, jaz sem najbolj srečen človek. Najbolj srečen človek ta trenutek. Po 3 dneh mučenja za hojo, 2krat spanja v šotoru, v bistvu na tleh, z 50 ljudmi skupaj. Sicer me ni to nič motilo, da ne bo kdo mislil, ne. Ampak malo slab sem spal, bok me boli, ker sem sam kriv, ker nisem imel Armaflexa. Pa tuširanje tudi tako bolj hitro je bilo, ne. Sem jaz zdaj končno prišel v en apartmajček, ki sem ga najel. Lejte, tle bom spal na zakonski postelji, sicer sam. Če bi bil še Silvo, bi še Silvo to rekel, če bi zraven spal. Tle imajo še eno posteljo, pa tle en tak velik plec. Tle bi lahko imeli kakšno mizo mogoče, no si tu, je tu apartma, ne vem, kako se pravi. Lejte, velika kopalnica, WC, super. Predvsem rabim tuš. Tu, da prijem malo k sebi, ker se veste, vse me boli. Kaj vam pa hočem še reči? V takih primerih, ko se človek matra, ko nisi nekaj časa tako da ti je lepo, takrat je pol vse mnogo boljš. In verjemite, da vas nobenega ne bi ta trenutek, govorim sem za ta trenutek, ne bi nobenega niti 10% ne toliko srečo hotel s 6 zvezdicam, kot mene tale apartmajček. Zato veste, treba je tudi malo izven cone obdobja, par dni preživeti, tako kot ti ne odgovarja čist, ne. Mislim, sej, bilo je vse super, ne. Ampak, glejte, ni to navadno, lepše bi bilo nekaj, mislim, pohod je bil naporen, tle pa tudi, ko smo spali, pa vse to, ne, tuširanje je bilo bolj na hiter, glejte, 50 ljudi v enem šotoru, pa se je kondens naredil, je v bistvu v šotoru, ker malo dež začel padati, pa tako naprej, trdu na tleh, no, to mi je bilo najhujš. Jaz sem pa lepo na mehkem jogiju. Kaj bo danes lušno jed za spat? Pa še televizor imajo, ga sicer nikoli ne gledam, danes bom pa fuzbal gledal, tako da, ja, pogovsko. Dobro jutro. Evo, lejte, tole bo pa danes zajtrk. Kaj bo pasalo, lepo kavica, sonček. Top, tole moram zdaj na hiter pojesti, pol pa gas naprej. Jaz sem zdaj na poti v Potočare. Šel sem okoli po daljši poti, ker tisto, kar sem včeraj videl tam na relaciji Bratunac-Potočari, tam se zadeva sigurno je zdaj čisto zabila, no tudi Googlov zemljevid je kazal, da je tukaj le bližje. Ampak, gledajte, kakšna gužva, zdaj tamle, če bo možno, mislim, možno bo, bom šel še eno malo daljšo pot na Srebrenico, pa potem dol na Potočare, ampak to drugi niso neumni, tako da to drugi verjetenke hodijo, tako da upam, da mi uspe priti ta prav čas. Super bi bilo, ko bi mu jaz rezerviran kakšen prončišče v Bratuncu, pa da bi že prej avto v Bratunac pripeljal, ali pa v Srebrenico, pa bi bilo zdaj veliko boljš, tako da tole bo zdaj pa kar trajalo. Jaz sem zdaj v Brnu, ker je en pred mano tudi v Brnu, pa sem ga vprašal, kam gre, pa je rekel, pored Drine
ampak tam mislim, da ne bo prišel, jaz bom šel še najdaljšo pot in tam, ki je najdaljša pot, bom mogoče prišel. Ste videli, koliko avtobusov? To so tam naprej oske poti, ki smo mi včeraj hodili. To je nemogoče. Zdaj sem šel na alternativno cesto za Srebrenico in mi je kar malo sumljivo, da je tukaj prazna. To pomeni, da pol rata tu kakšna gozdna pot, ker tudi tu se mi je že večkrat naredilo. Saj se spomnite tisti, ki me spremljate. Ali sem pa samo jaz tukaj pameten, ampak bojim se, da je ono ta prvo. Gav si, kuža moj, si kaj lačen, imam zate, boš videl, da imam zate. Lejte, ljubezen na prvi pogled. Kuža, stiki moj, kuža, ja kako si lačen, pa vidim, da imaš gospodarja, kuža, si ti moj kužman. Kako si ti moj, ne? Ja, zlati kuža. Ti bom je še dal, veš, da boš mu še malo za rezervo, ja. Ti bom še dal. Ja, kaj si lep, kaj si ti lep. Čudovit si. Drugač pa moram imeti, veš, kaj me čas me preganja. Kako si ti lep, kuža. A? Ja, daj mi taco. Ti bi se še igral z mano, a? Ja, moj zlati kužman. Kako si ti čudovit, a? Ja, moj. Lejte, takoj sem vam rekel, da je to ljubezen na prvi pogled, ne, moj zlati lepotec, ja kaj si ti lep, lep si. No, zdaj se pa vozim tukaj po Makedamu, tista pot prej ni bila prava, tam hmalo, ko sem srečal tistega psa, sem videl ene ljudi zunaj, pa sem jih vprašal, če je to za Srebrenico. Pa je rekel, da je sa traktorom. Pa sem rekel, da moram nekako prideti, da tam ne grem, ker je prevelika gužva. Pa je rekel, da je pol tle Makedamska cesta ali da čuda slomim avto. Majster ne ve, kje sem že vse se vozil, tako da mislim, da bom tudi tle prišel, no. Mislim, tole je zdaj fantastično, ne? Če bo tako vrhunsko. Kaj je že zgledalo, kako fino mi je tle dol prišel, evo, sem pa tle naletel na ene, ki so pa povedali, da se pa ne da prideti. Tako da jaz bom zdaj šel za njim. Tako smo se zmenili. Evo, kaj imam lep avto. Tle so me eni dobri ljudje pustili, da parkiram. Zdaj do tega pokopališča. Po Googlu je 2 kilometra, ljudje so pa rekli kilometer. Sam ljudje nimajo občutka za to, koliko je daleč. Tako da ni še konc te hoje. Evo, prispel do mesta, vasi, ne vem, kako je to kategorizirano. Tukaj ljudje prodajajo pijačo, kaj za pojest, pač izkoristijo malo ta dan, kar je čist pravilno v tem odmaknenem kraju, kjer je Belkene revčna. Hvala Bogu, da imajo vsaj par dni v letu, da kaj zaslužijo in prvoščim jim, da čim več zaslužijo. Moram še tudi jaz kaj pojesti. Vidite, ogromno hiš zapuščenih. Zelo pametno sem naredil, sem tam avto pustil, ker pol ga ni bilo možno nikjer druge. Tako da sem bil prepričan, da bom
Rekel, škoda, ker nisem šel naprej, pa ni bilo tako. In tudi tole bo zdaj kar blizu, tako da super. Pa še na tikače sem vzel, tako da se ful dobro na tikači hod, neč me žuli ne bolijo. No, nekateri pa, lejte, še zmeraj brezplačno delijo kavico, vsa čast. Mislim, res, vsa čast Bosancem. Evo, tudi tele lubenice so zastonj po mojem. Mislim, res jim to veliko pomeni in res daje vse od sebe. Tako lepo zapuščene stavbe, čas bil tu motel. No, tukaj pa je ena zapuščena tovarna. Tu je sigurno od vojne naprej zapuščena, vidim, da pa tlele parking nudijo, ne. Tako da bi se lahko zapeljal do tukaj, ampak nikoli ne veš. Tako bi pa rinil naprej, pol pa ustal tle. Do pokopališča imamo pa sam še 300 metrov, rečemo. Evo, velike kolone ljudi, hod, policaji v cel kup. Tu so srbski policaji, ker tukaj je Republika Srpska. In moram reči, da se čisto korektno obnašajo, nič ne težijo, nič ne zajebavajo po domač povedano. Saj jaz nisem videl nobenih provokacij, tako da vsa čast. Evo, tle pa malo gužve za noter prideti, ampak bomo počakali. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون الله الصمد لم يلد ولم يولد الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام Končano tole v Potočarjih, ampak že malo dež pada. V Lilu se bo še pa še 5 minut, 10 minut prej bi mogel kreniti, pa bi bilo vse ok. Pa nisem, pa se mi je zdelo, da bo to. Avtomobili, kolona stoji, za gor, za dol jo sploh ni. Tako da hvala Bogu, da sem jaz tam parkiral, kjer sem parkiral, ker to pomeni, da bom šel sam nazaj po isti poti in bom hiter prišel ven. Ne hiter, čisto enostavno. Tako da kdaj imam pa tudi srečo. No, pri napovedi sreče moraš biti previden. Nikoli ne veš, kva se obrne. Bo pa tam en drevo upal čez cesto, bo mu pa še večji problem, nikoli ne veš. Evo, zaključil sem Srebrenico. Bil sem tam dobre 2 urce. Saj zdaj je začel dež padati, se je tudi vse bolj končalo. V glavnem, zanimivo to enkrat videti. Grozni prizori, vam povem. Ljudje
sedijo ob tistih nišanih, jokajo, od starih mam do mladih punc. Res grozno videti, vidiš človeka na obrazu, kakšno hudo bolečino ima. To sicer nisem snemal, ker se mi ne zdi prav. Sem malo posnel, saj ste videli kaj, toliko, da si malo predstavljate, kako je to. Sem pa videl tam, ki je bil pogreb, je bilo kar 30 fotografov kul, pa so tu slikali čist na blizu. To se mi ne zdi primerno, no razen če bi jaz to hotel slikati, ne. Sicer niti ne bi hotel, no. Pa če bi bil to moj kruh, bi šel prej družino vprašati, mislim, prej bi se zmenil, lejte, jaz sem novinar tega pa tega časopisa, televizije, to tred, a imate kaj proti, če mi tu posnamemo, pa tako naprej. In če bi on rekel, nimamo, pa bi to posnel, če bi pa rekel, raj ne, bi pa seveda to spoštoval v vsakem primeru, ne. No, mislim pa, da bi bilo dobro, da vsak človek gre tole enkrat pogledati. Zakaj? Zato, da vidi, da moramo delati na tem, da nikoli do tega več ne pride. Tu so res grozne stvari, grozne. Jaz sem to veliko prej v dokumentarcu pogledal, mislim, res. Poglejte malo, da boste videli, kaj se je delalo, no. Mislim, če ti že nekdo ni všeč, ajde, ubij ga. Ne, da ga pa mučiš na take zverinske načine, da jaz če tu cel dan gruntov se ne bi kaj takega spomnil, ne. Nič, to je to, sem mogel zdaj takoj posneti, ker je tu še sveže. Moram reči, da se niti nisem hodil dobro tam počutil, vsa ta žalost. Bil sem že v Srebrenici 2 let nazaj, pa moram reči, da tam nisem čutil neke hude žalosti. Tisti nišani so tam, ja, res jih je veliko, veš, da so tu mrtvi ljudje, ampak zdaj, ko vidiš ljudi, ki žalujejo, ko vidiš objokane, ko vidiš tisti obraz žalosti, katastrofa, samo to lahko rečem, ne. Tako da to sem dal čez, zdaj gremo pa naprej. Vam pa predlagam, da enkrat naredite vse to, kar sem jaz naredil. In ta marš miru in potem obisk Srebrenice. To je izkušnja vredna, mislim, ne 1000 evrov, mnogo več. Eni tu ne boste razumeli, tisti, ki ne razumete, pač ne boste razumeli, vam se niti ne bom trudil razlagati. Nekateri bi pa razumeli, če bi šli, ne, tako da probajte. Sem skoraj prepričan, da ne bo noben rekel, da mu je žal, kaj je šel. Toliko iz moje strani. Lepo se imejte.